In zato tega tudi jaz vedno rečem, ko greste na intervjuje, kamorkoli, ker bo, ali pa na sestanek, imej zavarovalno polico s seboj. Imej strukturo, A jo boš uporabil, ne, ampak moraš jo pa imeti. Imej strukturo. Ko jaz učim, ne, te coacham, vedno rečem, ne odpreti ust, če ne veste, kaj je zadnji stavek. Ker ga ste v te zgubili. Ali pa ga morate imeti le napisanega. Kaj je bistvo? Komuniciranje, pa javnega nastopanja, pa tega strahu, pa vsega. Ja, z tega, ker imamo vedno dva, tista kamna, ki sta takole nad nami. Prvi kamen je, joj, kako me pa vidijo, kakšen vtis puščam, in drugi kamen, joj, da ne bom povedal kaj narobe. Ne, in ti dva kamna sta tako, to sta taka, kot bi bila dva obtežilnika, ki te tolčeta ves čas dan, strah pred napako, ne vem vsega, in seveda ne veš. Pa tudi povedati ne moreš vsega. Se ne moreš vsega povedati. In tukaj se moraš pač potem odločiti, kaj to bo. In tam ni prav narobe. Je samo zanimivo ali pa ni zanimivo.